Pakistanu imajo talibani veliko moč. To je skupina ljudi, ki ni bila izvoljena na volitvah, vendar z nasiljem uveljavlja svoje pravila. Prepovedali so dekletom hoditi v šolo, saj nočejo, da se moški in ženske družijo. Zahtevajo, da ženske ostanejo doma in skrbijo le za dom in otroke. Pravila talibanov se Malali ne zdijo pravična. Že ko je bila stara 11 let, je opozarjala na krivice in se zavzemala za to, da bi ženske imele enake možnosti kot moški. S svojimi izjavami na spletnem blogu je postala znana po celem svetu. To talibanom ni bilo všeč. Ko je pred nekaj dnevi odhajala iz šole, so jo zato ustrelili. Malala pe jo hamla hua, iski hum sakht mazamat karna chahte hain aur jo uske sath kiya logon ne, unhone dehshatgardon ne, iski hame bahut afsos hai aur hum chahte hain ki Malala jald se jald theek ho jaye. Tudi pakistanska vlada, ki je Malali pred 3 leti podarila nagrado za mir, je napad obsodila. Z molitvijo pa podpirajo tudi ljudje doma in po svetu.